834 kvadratnih kilometrov, 67 naselij, 20 tisoč prebivalcev. To je občina Grosuplje, ki jo bomo danes izkazali posebno čast, spoštovanje. Decembra 1993 je namreč skupščina občine Grosuplje z odlokom za datum občinskega praznika razglasila 25. junij. Ta dan je posebej tudi zato, ker je leta 1991 Slovenija formalno postala neodvisna. Lepo vas pozdravljam na slovesnosti ob občinskem prazniku in dnevu državnosti. Posebej lepo pozdravljam predsednika državnega sveta Alojza Kovšco. Ministra za infrastrukturo doktorja Petra Gašperšiča. Župana občine Grosuplje doktorja Petra Verliča. Direktorja občinske uprave magistra Dušana Hočevarja. Župane občin Škofljica Ivana Jordana. Trebnje Alojzija Kastelica. Ribnica Jožeta Levska. In Velike Lašče Antona Zakrajška. Pozdravljam dobitnike priznanj, svetnike in svetnice občine Grosuplje, predsednice in predsednike krajevnih skupnosti, župnike, vodje urada občinske uprave občine Grosuplje in direktorje zavodov občine Grosuplje. Med nas vsako leto zelo rad pride tudi poslanec državnega zbora Janez Janša, ki pa se je danes zaradi obveznosti žal opravičil. Kljub temu vsem občankam in občanom Grosuplja iskreno čestita ob dnevu državnosti in vam želi ponosno praznovanje. Vsem rojakom iz občine Grosuplje želi tudi veselo praznovanje občinskega praznika. Naj bosta praznika čas, ko bodo po naših domovih ponosno plapolale slovenske zastave. V upanju, da bo Slovenija postala in ostala prijazna domovina za vse. So besede, ki nam jih je namenil Janez Janša. Z glasbo smo povezani vsi, vsak jo lahko ustvarja in vsak jo lahko občuduje. Koncerti, glasbene delavnice, poskakovanje v njenih ritmih na plaži, žvižganje na sprehodu. Naj nas spremlja čim večkrat. Johann Sebastian Bach, nemški skladatelj in organist, R. Mala zasedba pihalnega orkestra glasbene šole Grosuplje pod vodstvom Mitja Dragoliča. Thank you.
ponedeljek praznujemo tudi Dan državnosti. Obeležili bomo spomin na 25. junij 1991, ko je Slovenija formalno postala neodvisna. Na ta dan sta bili sprejeti deklaracija o neodvisnosti Slovenije in temeljna ustavna listina o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije, sicer slavnostno razglašeni naslednji dan 26. junija na Trgu Republike v Ljubljani. Dva dni pozneje, 27. junija, se je z napadom Jugoslovanske ljudske armade začela slovenska osamosvojitvena vojna, v kateri je Slovenija ohranila neodvisnost. Doktorica Zmaga Kumer, ki je proučevala slovensko glasbeno dediščino, je zapisala: "Ko smo po stoletjih uresničili svojo pravico do samostojne državnosti, kar nam gre po božjih in človeških postavah, smo doživeli nasprotovanje. Ko smo upali s plebiscitom izpovedati, da hočemo postati neodvisni in smo svojo samostojnost razglasili, so padli po nas silo. Toda takrat smo imeli ljudi, pogumne in sposobne za odpor, zato se je zgodilo, da smo kakor David s fračo premagali Goljata, ki se je postavljal z mečem." K pozdravnemu nagovoru vabim Alojza Kovšco, predsednika državnega sveta. Spoštovane soobčanke in soobčani Grosuplja, gospod župan, dr. Peter Verlič, sodelavci, spoštovani gospod minister, visoki gostje, župani sosednjih občin, občinske svetnice in svetniki, predsedniki krajevnih skupnosti, spoštovani prejemniki priznanj in nagrade občine Grosuplje, vsi nastopajoči, gospe in gospodje. V veliko čast mi je, da ste me povabili na letosnjo osrednjo občinsko slovesnost in dovolite mi, da v tej priložnosti spregovorim nekaj besed ne le kot predsednik državnega sveta, ampak tudi kot ponosni občan občine Grosuplje. Občina Grosuplje praznuje letos 23 let v novih občinskih mejah, kot so se začrtale z reformo lokalne samouprave v prvih letih naše nacionalne suverenosti. Ni naključje, da 25. junija, ob dnevu slovenske državnosti, slavimo tudi rojstni dan občine Grosuplje. Praznovanja so po eni strani priložnost, da se poveselimo, po drugi strani pa so tudi priložnost, da ocenimo prehojeno pot in pogled obrnemo naprej v prihodnost. V Sloveniji smo v zadnje četrt stoletja doživeli veliko lepih, pa tudi težkih trenutkov. Zagotovo smo lahko srečni, da smo si izborili lastno domovino. Osamosvojitev je epohalni dogodek v zgodovini vsakega naroda in vsi mi, ki smo imeli zgodovinski privilegij doživeti veličastno ustrojstvo nove države, smo lahko tega iskreno veseli. Te spomine in občutke s ponosom negujmo, kajti po njih so skrbeli naši predniki, mnogi za domovino dali tudi svoja življenja, a je nikoli niso doživeli v polni miri, kot jo lahko doživlja naša in prihodnje generacije. Z osamosvojitvijo pa smo prevzeli veliko odgovornost za preživetje in razvoj novorojene države, ki je že stopila v čas odraslosti. Skozi celotno zgodovino smo se Slovenci za svoje težave izgovarjali na druge. No, sedaj smo prvič sami, odgovorni zase in odgovorni za prihodnost naših zanamcev. Občina Grosuplje letos praznik praznuje 23. V dobrih dveh desetletjih je bilo na lokalni ravni narejenega zelo veliko. In to je vidno na vsakem koraku. Na uspešni poti občina zasleduje potrebe in želje občanov in občank vseh generacij. Posebej me veseli, da se v Grosupljem lahko s ponosom postavimo ob bok tistim slovenskim občinam, ki ne skrivajo razvojnih želja. Možnosti so številne, mnoge med njimi so že uspešno realizirane, veliko izzivov pa prinaša s seboj prihodnost. Grosuplje se lahko v marsičem zgleduje, je pa tudi lahko vzgled naši državi, za katero smo si ob osamosvojitvi vsi skupaj srčno želeli,
da bi se razvila moderno, uspešno in prijazno skupnost, ki bi prehitevala druge in se bila sposobna uspešno spoprijeti z izzivi sedanjosti in prihodnosti. Statistika v grobem kaže, da je četrtstoletni razvoj v Sloveniji med drugim prinesel višji bruto družbeni proizvod, spremenjeno strukturo gospodarstva, večji delež ločeno zbranih odpadkov, pa tudi staranje prebivalstva, manj učencev in več upokojencev. Veseli nas lahko, da v občini Grosuplje od te slike precej odstopamo, in sicer v pozitivnem smislu. Demografska struktura po starosti prebivalstva je ugodna, saj je prebivalstvo relativno mlajše, kot je poprečno v Sloveniji. Med prebivalstvom je enkrat več mladine kot starejših. Poprečna izobrazbena raven prebivalstva v naši občini je višja od povprečja, šola se več mladih in tudi življenjski standard občanov je v povprečju višji. Za nadaljnji gospodarski razvoj pa je zagotovo najbolj pomembno, da bodo mladi imeli možnost zaposlitve v domačem okolju in da bodo lahko prispevali gospodarskem razvoju občine, države in predvsem blaginji svojih družin. Perspektive so vsekakor odlične. Občina ima ugodno geografsko lego, hitre in kratke povezave do vseh večjih in pomembnejših mest, urejeno infrastrukturo in velik potencial gospodarskih subjektov, tako domačih kot tujih investitorjev in podjetnikov. Vse to so podatki, ki zbujajo veliko optimizma in občini ter občanom napovedujejo lepo in uspešno prihodnost. Spoštovani, ob koncu ne čestitam vsem zaslužnim prejemnikom občinskih priznanj in nagrajencem. Čestitke gospodu županu, občinski upravi in vsem tistim, ki skrbite za urejanje in upravljanje zadev javnega pomena na način, ki ustvarja prijazno, življenjsko, bivalno in delovno okolje. Predvsem pa zahvala vsem vam, občankam in občanom, prav vsakemu izmed vas, ki kot posamezniki ali v okviru številnih društev skrbite, da je naša občina uspešna, ustvarjalna, živahna, polna energije, prijazna domačinom in tudi obiskovalcem. Predno se poslovim z tega govorniškega odra, bi rad izrazil posebno zahvalo za pogum in pripravljenost sodelovati gospodu županu in vodji občinske uprave, ki bosta na prvi julijski seji gostila Državni svet Republike Slovenije. Obiskali nas bodo tudi predstavniki in funkcionarji Evropske unije, s katerimi se bomo prav tu v Grosupljem pogovarjali tudi o prihodnosti Slovenije v luči nove evropske finančne perspektive. Gospod župan, hvala lepa, vsem skupaj pa želim lep praznični dan in uspešno nadaljnje delo. Hvala za besedo. Hvala, predsednik. Dve stvari mora imeti človek, da uspe. Prva je sreča, da se mu ponudi ugodna priložnost in druga pamet, da to priložnost izkoristi. Če ne bi bilo v Grosupljem nekaj sreče in veliko pameti, ne bi bili tako uspešna občina. Prosim, da nam o uspehih in načrtih več pove slavnostni govornik, župan občine Grosuplje, dr. Peter Verlič. Spoštovani predsednik Državnega sveta, gospod Alojz Kovšca, spoštovani minister za infrastrukturo, dr. Peter Gašperšič, spoštovani kolegi župani Ivan iz Škofljice, Lojze iz Trebnjega, Tone iz Velikih Lašč, Jože Levstek se nekaj skriva, ampak mislim, da bo zagotovo prišel, dragi prejemniki priznanj, spoštovane občanke in občani, spoštovani zbrani. Ali ste morda že kdaj doživeli tisti občutek, ko ste odšli iz naše domovine, iz Slovenije ven, v tujino? Morda na kratek izlet ali pa daljši, morda kakšni tudi na službeno pot. Vedno je polno adrenalina, gremo, potujemo ven,
obiskujemo nove kraje, srečujemo nove ljudi, spoznavamo navade, ampak po določenem času, vsaj za me je tako, verjetno tudi za vas, pa se vendarle malo spomnite, joj, kako pa je zdaj doma za hišo v senci, kako bi bilo prijetno spiti eno pivo s prijatelji, poklepetati, kako so lepe naše zelene doline in takrat začutimo mečkan domotožja. Če ste morda gledali Pričevalce pred nekaj časa, to oddajo na televiziji Slovenija, je urednik gostil kar nekaj naših izseljencev. Ljudi, ki so danes stari 90 let in so se morali zaradi takšnih in drugačnih razlogov izseliti iz Slovenije, iz svoje domovine. V Avstraliji, v Ameriki, v Argentini so si ustvarili krasne družine. Imajo vnuke, pravnuke, ki komaj da še govorijo slovensko oziroma ne vejo. Ampak potem gospa pri 90-ih reče, kako je lepa Slovenija. In kako bi rada zaspala v domači ljudi. To je Slovenija, dragi moji. Naša domovina. Leta 91 smo jo ustvarili. Ne samo domovino, ustvarili smo državo. In takrat je bil res potreben pogum ljudi. In ponosni smo, vsaj tu smo lahko ponosni v naši občini Grosuplje, da ima eden od velikanov osamosvojitve, dr. Jože Pučnik, svojo ulico. Da imamo našega rojaka, gospoda Janeza Janšo, ki je eden izmed tvorcev te osamosvojitve. Zato, da smo lahko tukaj doma, da smo v svoji domovini, v svoji državi. Zato smo veseli, da vihrajo na naših hribih in ob vstopu iz avtoceste, ne, naša slovenska zastava. In ne samo to, mi smo del velike evropske demokratične družine in je prav zato, da plapola tudi evropska zastava. In košček te lepe domovine je tudi naša občina Grosuplje, ki se razvija, ki želi biti uspešna, ki želi biti še boljša in ki želi, tako kot smo že dejali, da se razvije gospodarno, gostoljubno in globalno. Besedica gospodarno za nas pomeni odgovorno ravnanje s proračunskimi sredstvi. Tamle v kotu vidite znak ISO 9001. Naša občinska uprava je kot prva se odločila, da bo upeljala v svoje poslovanje podjetniško logiko. Direktor občinske uprave, magister Dušan Kočevar, je to izpeljal. Dušan, še enkrat iskrene čestitke in hvala. Vsak privarčevani evro je profit, ampak veste kakšen profit? Dobiček, ki se takoj vrne v nove investicije za našo občino. Hvala tudi občinski upravi, ker tako sledi tem ciljem in si tako prizadeva, da je res vsak evro skrbno porabljen in tukaj smo lahko vsi na varni strani, z moje strani pa iskrena zahvala vsem sodelavcem in sodelavkam. Smo tudi gostoljubni do vseh, ki tu živimo in delamo. Veliko je bilo projektov dokončanih, nazaj se vidi, kaj je bilo storjeno. Za naprej smo polni načrtov, polni optimizma. Tako se že veselimo, da bomo v prihodnih letih končno prišli do središča Grosupljega z modernizirano železniško postajo, z ureditvijo kolodvorske v pešcono, Adamičeve in Taborske v prijetno središče naše občine. Veliko več denarja, kot doslej bomo vložili v lokalno cestno infrastrukturo po celi občini, več bo pločnikov, več bo kolesarskih stez in seveda gostoljubni bomo tudi do vseh naših obiskovalcev. Turizem se že pričenja. Razširjena naravoslovna pot po sledeh Vodomca je prvi tak korak, lep korak, ki bo počasi tudi turiste privabil v našo občino. Po mir in tišino. Po počitek. In to je tisto, kar bomo razvijali tudi naprej. In to je tisto, zaradi česar smo se odločili tudi za zadnjo črko G, globalno, kjer
se želimo povezovati. Najprej prijatelji sosedje. Če se mi župani ne bi povezovali skupaj, veste, potem nam tudi Evropa nič ne pomaga. In tako od tu naprej je naš medobčinski razvojni center, ki dosega lepe uspehe. Ravno dva dni nazaj nas je doletela lepa novica, da smo prejeli kar znatni kos preko 600 tisoč evrov za ureditev Radenskega polja, nepovratnih sredstev. Tako bomo šli naprej. In naj zaključim. Naša občina Grosuplje, naše lepote, zelene doline, Županova jama je odzvanjala 10 tisoč kilometrov daleč stran pred 500 udeleženci konference v Šengjangu na Kitajskem. Torej, res smo lahko veseli vsega, kar se v naši občini dogaja in naj zaključim tako, kot so rekli slapovi v svoji lepi pesmi. Požegnaj Bog Slovenijo, naj živi občina Grosuplje. Srečno! Hvala, župan. Prvi je katastrsko občino v naših krajih uvedel Jožef II., vendar te še niso imele pravih upravnih funkcij. Prve prave upravne občine so v času ilirskih provinc uvedli Francozi. Na območju današnje občine so tedaj delovale občine Šmarje, Višnja Gora in Turjak. Z zakonom o lokalni samoupravi je bila nova občina Grosuplje formirana 1. januarja 1995. Območje nove občine Grosuplje je bilo vezano na geografsko zaokroženo grosupeljsko polje, ki ga povezujejo skupne naravne in kulturno-zgodovinske značilnosti. Čas razkrije vse, pravi latinski pregovor. Danes je Grosuplje razvita, samozavestna občina, ponosna na uspehe in na ljudi. Nekaj tega bomo razkrili v naslednjih 4 minutah. Thank you.
Dr. Janez Bernik, nekdanji predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti, je zapisal: "Prihodnost našega naroda in naše države je v prihodnje odvisna predvsem od nas samih, od nas vseh. Številčna majhnost ne bo mogla resno ogroziti pozitivnih hotenj Slovencev, niti stremljenj po višji kakovosti v vseh območjih življenja posameznikov in skupnosti, če bomo delovali skupaj. Sprostitev ustvarjalnih energij ostaja glavna zapoved, hkrati pa upanje za uspešno sožitje z drugimi narodi v evropskih, tudi kulturnih povezavah. Najbolj dragocen del vsake skupnosti so ljudje in boljši kot so ljudje, boljša je občina. Pred nami je najbolj slovesen del tega dogodka, podelili bomo občinska priznanja, zato prosim, da se mi na odru pridruži župan dr. Peter Verlič, ki bo podelil priznanja. Priznanje občine Grosuplje z bronastim znakom občine Grosuplje prejme Matjaž Barbo. Dr. Matjaž Barbo je zaposlen na oddelku za muzikologijo na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Kot redni profesor predava estetiko glasbe in novejšo glasbeno zgodovino. Predaval je na več tujih univerzah. Bil je glavni urednik muzikološkega zbornika, predsednik Slovenskega muzikološkega društva, vodi cerkveni pivski zbor v župniji Ljubljana Marijino oznanjenje. Kot estetik se ukvarja s konceptom glasbenega dela, z vprašanji glasbene recepcije in njene zgodovine, v zadnjem času pa predvsem z možnostmi razumevanja glasbe stališča različnih referenčnih sistemov. Glasbo preteklih obdobij in glasbene pojave v zgodovini interpretira upoštevajoč novejša dognanja sistematične muzikologije in glasna spoznanja z področja glasbene estetike. V tem smislu je izhodišče njegovega zgodovinskega razpravljanja vzpostavitev zgodovinskih kontekstov, v okviru katerih opazuje glasbo in zbrane historiografske podatke. S tem metodološkim pristopom se je uveljavil kot eden najvidnejših predstavnikov sodobne muzikologije v slovenskem prostoru. Matjaž Barbo je močno vpet v delovanje v kraju Šmarje Sap in občini Grosuplje, saj aktivno deluje pri številnih pevskih zborih kot vodja ali organist in tako obogati številne prireditve, so zapisali predlagatelji Nova Slovenija, Krščanski demokrati, občinski odbor Grosuplje. Čestitamo. Na to, da bom govoril, so me prej upozorili. Rekli, da so me ne bom predolg, tako da upam, da ne bom predolg. Torej, spoštovani gospod predsednik državnega sveta, spoštovani gospod minister, gospod župan, dragi gospe in gospodje, kot ste slišali, pravzaprav v veliki meri prejemam to nagrado, to priznanje kot muzikolog. Verjamem, da marsikdo med vami niti ne pozna dovolj dobro muzikologije. Muzikologija je pravzaprav ena posebna veda in bojim se, da iz kompliciranega poročila, ki ste ga slišali prej, morda niti ne bi zaznali vsega razbrati. Jaz bom skušal poenostaviti. Muzikologija je pravzaprav veda, ki se ukvarja z glasbo, enostavno. Ampak se pravi kot veda, ki se ukvarja z glasbo, združuje pravzaprav dve nezdružljivi stvari. Spravo na eni strani se poglablja v resnico, tako kot vsaka veda, in na drugi strani se poglablja v glasbo, katera resnica je pravzaprav skrita racionalnemu spoznanju. Spravo na eni strani gre proti razumu in na drugi strani se razpira v lepo. In se mi zdi, da je to pravzaprav nek temelj naše sodobne kulture. Se pravi, celotna evropska kultura, mislim, da je utemeljena prav v tem. Na eni strani si išče resnico, prizadeva si vso zgodovino iskati resnico, na drugi strani stremi k veliko lepoti. To se mi zdi, da je glavno, kar opredeljuje evropskega, pa ne nazadnje seveda slovenskega človeka, pa tudi nas. Torej, sem sam zelo vesel in počaščen, da dobim, da sem dobil to priznanje.
Čeprav mislim, da so med nami ljudje, ki bi si ga morda prej zaslužili, ali da si ga bolj zaslužil kot jaz. Ampak sprejemam to priznanje, se pravi simbolno v tem smislu, kot kar predstavlja moja veda. Se pravi v smislu vseh tistih, ki si prizadevajo za lepo in za resnico. In želim si, da bi to opredeljevalo naše, se pravi našo družbo, naše soseščine, naše družine, naše občine in ne nazadnje celo Slovenijo in Evropo. Hvala lepa. Priznanje občine Grosuplje s srebrnim znakom občine Grosuplje prejme Marjan Adamič. Marjan Adamič je s 45-letnim uspešnim organizacijskim in umetniško-poustvarjalnim delom na kulturnem področju pomembno prispeval k razvoju in popularizaciji ljubiteljske kulture, medgeneracijskega sodelovanja, izobraževanja in promociji slovenske narodne in krščanske umike, je prepričan predlagatelj nagrade Kulturno društvo svetega Mihaila Grosuplje. Poleg tega je z vodenjem in trženjem kulturnih projektov navezal prijateljske vezi in utrdil sodelovanje s kulturnimi skupinami in posameznimi kulturniki v domači in v sosednjih občinah ter širše po Sloveniji. S tem je prispeval k promociji občine Grosuplje in njene kulture. Leta 1973 se je vključil v gledališko skupino PGD Gatina, ki jo je pozneje 25 let tudi vodil. Pred 10 leti je ustanovil KD svetega Mihaila z gledališko skupino. Kot predsednik tega društva je ustanovil še odraslo in mladinsko folklorno skupino, literarno skupino, tamburaški orkester in nazadnje še mešani mladinski pevski zbor. Marjan Adamič se je uveljavil kot scenarist, režiser, igralec, vodja zahtevnejših gledaliških projektov, pevec, kontrabasist in tamburaš. Z gledališko, literarno in tamburaško skupino je nastopal na mnogih krajevnih in cerkvenih prireditvah v domačem okolju, širši ljubljanski regiji ter v Italiji, na Hrvaškem in v Avstriji. Nagrajenec sodeluje tudi že 40 let v cerkvenem pevskem zboru Grosupeljske župnije, že 30 let pa, glede na priložnost, upodablja like svetega Miklavža, Dedka Mraza, Božička, Abrahama in Krjavlja. Čestitamo! Če želite, lahko nagovorite nas. Meni so tudi rekli, da bom govoril, ampak mi niso nič rekli, ne bom kratek. Zato bom kratek. Glejte, zelo sem počaščen z današnjim prevzemom tega odličnega priznanja in moram reči, da je več kot umestno beseda zahvale. Zahvala zaradi tega, ker to priznanje nima korenino samo na mojemu vrtu, ampak so zaslužni za to priznanje mnogi. Zato gre moja zahvala najprej Bogu, ki nas zbira, ki nas unema za resnico, lepoto in ne nazadnje za domoljubje. Hvala pa tudi mnogim ljudem, najprej tisti družbi, v kateri se že kar mnogo let gibljem in soustvarjam to našo kulturo. Posebna hvala moji družini, ki me podpira in v nekem oziru tudi posnema, saj so vsi aktivni ljubiteljski kulturniki. Iskrena hvala občinskim oblastem, ki je naklonjena naši dejavnosti in nas gmotno in moralno podpira. Hvala našemu gospodu župniku. In nazadnje hvala tudi vsem vam, ki ste spoznali mene kot vrednega tega priznanja. Dovolite mi, da vam ob današnjem slovesnem dogodku, ko praznujemo občinski in državni praznik, voščim, Bog vas živi in nam vsem da, da dobro v srcu mislimo.
Hvala lepa. Včasih sem se sprehajala po ulici in se pretvarjala, da sem svetovna zvezda. Pa ne jaz, to pravi Lady Gaga in nadaljuje, to želim tudi za druge. Želim, da se ljudje sprehajajo naokoli z mislijo o tem, kako odlični so. In potem naj vsak dan trdo delajo, da laž postane resnica. Trdo delo zagotovo odlikuje tudi letošnje nagrajence. In odkar obstaja človek, obstaja tudi ona, glasba. Raziskave kažejo, da mladi kot eno izmed najbolj priljubljenih popoldanskih dejavnosti izbirajo kakršnokoli glasbeno udejstvovanje, bodi si poslušanje glasbe ali njeno ustvarjanje. Pred nami je še ena glasbena točka, za katero bo poskrbel Mladinski pevski zbor glasbene šole Grosuplje pod vodstvom Polone Kopač-Trontelj. Moja dežela je naslov pesmi, za klavirsko spremljavo bo poskrbela Eva Sotelšek. Naslednjič v kakšnem nakupovalnem centru se spomnite, da nikakor ni na ključje, da je glasba tam tako skrbno izbrana, da ugaja. Dokazano je namreč, da če tudi vi glasbi ne boste namenili veliko pozornosti, ji jo bo zagotovo vaša podzavest. Tam se v resnici skrivajo naša prava ušesa. Tako vas bodo prijetne melodije nagovorile k nakupu in vas dlje časa zadržale v trgovinah. Mlad ali star, glasba je del naših življenj. Naj bo to tudi napoved za podelitev najvišjega priznanja, priznanja zlatim znakom. Župan, spet vas vabim, da se mi pridružite in podelite priznanje.
Priznanje občine Grosuplje z zlatim znakom občine Grosuplje prejme Pihalni orkester glasbene šole Grosuplje. Priznanje bo prevzel ravnatelj glasbene šole Grosuplje Dejan Telič Zavašnik, predlagatelj priznanja pa je SDS, občinski odbor Grosuplje. Pihalni orkester glasbene šole Grosuplje je bil ustanovljen leta 1987, ko je Marjan Usajovic takratnemu ravnatelju glasbene šole Grosuplje uspelo zbrati 30 učencev in jih navdušiti za igranje v orkestru. Najprej so sodelovali na lokalnih prireditvah, leta 1992 pa so se prvič udeležili regijskega tekmovanja v koncertnem programu, kjer so kot najmlajši orkester usvojili srebrno plaketo. Ob praznovanju desetletnice orkestra je Marjan Sajovic predal taktirko Vladimirju Škrlecu. Orkester se je leta 2005 lotil zahtevnejše orkestralne literature z novim dirigentom Boštjanom Dimnikom. Z njimi orkester izvedel dva odmevna koncerta v Slovenski filharmoniji, na mednarodnem tekmovanju v Schladmingu pa je prejel drugo nagrado. V začetku šolskega leta 2006-2007 je postal vodja orkestra zdajšnji dirigent Mitja Dragolič. Z njimi je orkester prestavil v še višjo prestavo in uspehi so se začeli vrstiti. Maja 2012 je na državnem tekmovanju Zveze slovenskih godb v koncertnem igranju v četrti kategoriji osvojil prvo nagrado in zlato plaketo s posebno pohvalo. Istega leta je v Italiji v drugi težavnostni stopnji dosegel drugo mesto in zlato plaketo. Dirigent Mitja Dragolič pa je bil imenovan za najboljšega dirigenta celotnega tekmovanja. Leto je orkester zaključil z izdajo zgoščenke Zgodba iz Grosuplja in jubilejnim božično-novoletnim koncertom ob 25-letnici obstoja. Na državnem tekmovanju mladinskih godb v Mariboru leta 2015 je v najstarejši kategoriji dosegel najvišje število točk in pokal za absolutno prvo mesto tekmovanja. Lani je Pihalni orkester glasbene šole Grosuplje praznoval okroglih 30 let, ki jih je decembra obeležil s slavnostnim koncertom v avli osnovne šole Lojza Tamiča Grosuplje. Lahko rečemo, da smo bili priča pravemu glasbenemu spektaklu. Izdali so tudi zgoščenko z naslovom 30 let, ki jo je Zveza slovenskih godb razglasila za najboljšo zgoščenko 2016-2017. V 30 letih obstoja je Pihalni orkester tehnično napredoval in lahko izvaja tudi zahtevno koncertno literaturo. Poleg tega rad popestri marsikatero prireditev, marsikateri dogodek v naši občini in tako z glasbo prinaša med ljudi radost in veselje. Čestitamo. Se rad zahvalil učiteljem glasbene šole, vsem učiteljem, kajti pravzaprav vsi učitelji so povezani s Pihalnim orkestrom, ki je sem ter tja tudi v simfonični obliki. Učitelji svojo strokovnostjo in entuzijazmom delajo res neverjetne reči. Seveda pa posebna zahvala, ob tej priliki ga vabim tudi na oder. Mitja, prosim, pridruži se dirigentu orkestra že 12 let. Vedno je najpomembnejša pravja ali pa najboljša smetana na torti. Imamo to srečo v glasbeni šoli, da je z nami izreden pedagog, izreden dirigent, dirigira tudi že v Slovenski filharmoniji, Mitja Dragolič. Mitja, še enkrat hvala za vse, da si otroke znal navduševati in za tvoj pedagoški entuzijazem. Posebna zahvala seveda stranki SDS, ki je znala prepoznati pomen kulture, pomen Pihalnega orkestra glasbene šole, javne glasbene šole Grosuplje, pomen javnega glasbenega šolstva, ki ima na Slovenskem že preko 200-letno tradicijo,
resnično hvala. Vem, da je kultura pomemben del in vesel sem, da se tega občinski svet, še posebej tudi naš cenjeni župan, dr. Peter Verlič, tega zaveda. Župan in vsi, ki ste prispevali k temu, da ste se tako odločili, občinski svet, iskrena hvala še enkrat. Ni kaj drugega dodati, kot to delaj v to, kar verjameš in verjemi v to, kar počneš. Vse drugo je tratenje energije in časa. Prejemniki priznanj, hvala za trud in delo, s katerima bogatite in zaznamujete našo lokalno skupnost. Pred nami je še ena točka, zadnja točka danes. Zapela bosta Združena pevska zbora Osnovne šole Brinje, podružnice Polica in Osnovne šole Šmarje Sad. Mentorici Tadeja Bratuščak in Nive Skemperle s harmoniko Matej Kovačič. Kaj drugega kot Slovenija, odkot lepote tvoje?
Naj sklenem z mislimi nekdanjega premijeja in ministra dr. Andreja Bajuka. Danes sedimo za isto mizo z drugimi narodi sveta, tudi z najštevilčnejšimi in najmogočnejšimi in vsakomor lahko mirno pogledamo v oči. Naša kultura in blaginja nista plačani s tujimi žulji in tujo krvjo. Ponosni smo lahko na svoj miroljuben odnos do ostalih narodov. Ne pozabimo tega, ko se sprašujemo, kaj lahko nudimo mednarodni skupnosti. 25. junij je tudi priložnost za samozavesten razmislek o prihodnosti naše občine in države. Z željo, da bi zabeležili čim več vzponov in da bi bilo še veliko priložnosti za krepitev medsebojnega sodelovanja in povezovanja, končujem uradni del te slovesnosti. Seveda vas vabim, da se še malo zadržite pred kulturnim domom in vam želim lep preostanek dneva.